Letos ravno poteka 15 let, ko me je Jožica Stanič srečala tle na placu v Desklah in rekla: "Ti, kaj misliš, če bi mi ustanovili kakšno plesno skupino za nas ženske, ko moški nočejo hoditi plesat? Da bi mi same." Sem rekla: "Dobro, bomo." Ko smo štimale vestilo, smo polepile po Desklah, tako da smo se že septembra dobile na vajah. Najprej nas je bilo 18 plesavk, sem pol, ko so videli ene, da ne bo šlo, tako da nas je na koncu stalo 9. In ta številka zdaj se pomika eno leto malo več, eno leto malo manj, tako da zdaj nas je trenutno 11 plesavk. Takrat je bilo poprečna starost 56 let in sem prav šla zdaj malo štet. Tako da zdaj nas leta 2020 je poprečno staro 67 let. Najprej smo delovali v okviru Društva upokojencev v Deskle Anhovo. Potem pa, ko smo že imeli toliko nastopu, smo pač želeli, da bi o nas bil drugačen glas, da bi tudi ime smo si izbrali takrat po najstarejši Slovenki, Katarini Marinič, ki se je rekla po domače Tinca, je tle doma iz Gorenjih Despelj. In takrat je imela 108 let. Tako da prvi ples, ko smo se ga navadili, smo išli za plesati v domu upokojencev. To je 108. rojstni dan. Je bila vsa vesela, nekatere je tudi poznala, nekaj so bili z njene vasi. In tako vsako leto nova koreografija, nove obleke, novi kraj, kamor smo šli. In tako je šlo 15 let, kakor da bi mignil. Moje sodelovanje s Tincami sega v leto 2012. Sem edina Tinca, ki prihaja iz Brd. Ko sem prišla v skupino, so me predstavili takratni predsednici Staničevi, ki je ustanoviteljica skupine in je žal pokojna. Všeč mi je bila energija Tinc, njihova spontanost in njihova iskrivost. Navdušile so me s posebnimi koreografijami in oblekami. Takrat so že Tince imele kar nekaj kilometrine in pomembnih nastopov za sabo. Meni osebno so najbolj ostali spomini, v spominu nastopi na Pop TV-ju v tej oddaji Slovenija ima talent, kjer smo se v ozadju zelo zabavali. In sicer nas je prijavila takratna naša predsednica, gospa Jožica Stanič. Bilo je čudovito doživetje, spoznaš, kaj se dogaja v zaodrju, ne samo kar vidiš pač potem na ekranu. Res čudovito je bilo, zabavali smo se do konca, veliko veselje je bilo, ko nam je uspelo priti v polfinale, tako da mislim, da tudi žirija je bila nad nami navdušena, res zelo lepo. Z nami so Tince! Sexy girls, move your body, all men feel the fire. All three hypnotize you with this hot summer groove. Miss the team, Kim, calm in a tropical style. Shake, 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 now we gotta get it on. Come on, woman, shake a body for a while. Shake, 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 I'm turning on me, baby. You're gonna rock so tight, baby, give me the light. Shake, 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 that thing you gotta swing. Come, pretty mama, get it done tonight. Shake, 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 come in, sister. Drinking rum and coca-cola. Move your feet.
Ampak mi smo imeli že izkušnje tudi z nastopi na televiziji, bili smo tudi na RTV 1, ko je bila oddaja o starejših, o upokojencih. Sicer je bila tematika bolj, kako upokojenci lahko preživimo, ampak smo Tince tudi zaplesali tam. Seveda pa smo šli tudi na mednarodno tekmovanje in sicer v Lignano. In takrat smo celo v kategoriji starejših zmagali. Najbolj zabavno je pa bilo, ko smo bili prvič, ker pač za nastopajoče je brezplačen vstop, gledalci pa morajo plačati. Potem pa mi pridemo tja, pa zahtevajo vstopnice, pa mi rečemo, ne, se mi plešemo. Vsi navdušeni, vsi, ko so zagledali take dame ne, v naših letih, da bojo nastopali, ker večinoma so bili samo mladi. Mislim, da je bilo vse mlajše od 50 ali celo 40 let, mi pa povprečil 60, ne? Tako da smo navdušili in mednarodne te sodnike in publiko. In najbolj smo lepa mi presrečni, ko smo domov prinesli plaketo in so nas tudi počakali doma na placu, nam pripravili potem praznovanje. Res lepo. Tince kot skupina želimo navdušiti s svojimi plesi tudi ostale starejše v Sloveniji. Zato, ker menimo, da je tako delovanje še posebej pomembno tudi za zdrav duh v zdravem telesu. Drugi nastopi so številni. Eden najpomembnejših med njimi je tudi nastop v Cankarjevem domu, ki se ga udeležujemo letno. In to je festival za tretje življenjsko obdobje, kjer spoznavamo tudi druge skupine in z njimi navezujemo stike in izmenjujemo tudi ideje. V letu 2016 so mi Tince zaupale vodenje skupine, kar v usklajevanju 13 plesavk ni ravno mačji kašelj, vendar Tince se zmeraj v plesu poenotimo in na koncu uživamo v novih koreografijah, ki nam jih pripravlja naša vodja Kristina Fabijan. Moram reči, da so bile Tince pred 15 leti, ko sem bila tudi jaz mlajša, kar izziv, ko me je Jožica, pokojna Jožica Stanič, to je bila ustanoviteljica kluba, poklicala in rekla, punce z doline smo se zbrale in bi rade plesale in hočemo, da si ti naša mentorca. Tako jaz sem kar na hitro rekla ja, čeprav potem, ko sem prespala to, sem rekla, joj, kaj bom jaz delala z njimi, ne vem. Ne vem, kaj znajo, ne vem, a sem jaz sploh sposobna glede na to, da sem tudi jaz malo začetnica, sploh uskladiti to moje znanje in njihovo znanje. In tako da moram reči, da mi je bil kar izziv. Ja, hitro sem se jih navadila, moram reči, ker je bilo zmeri zabavno na treningih. Smejale smo se ful, enih ogromno enih enih izkušenj sem pridobila z njimi jaz, one tudi, ampak tudi jaz. Ogromno smo skupaj doživele, od nastopov do televizije, do tekmovanj, v glavnem povsod nas je bilo polno. Z njimi se zabavam res. Mislim, da kadar pridem s treninga od njih, sem najbolj srečna na svetu. Dosti bolj, kot recimo kakšna druga skupina, zato ker je tukaj sigurno toliko ene modrosti in vsega tega, kar mi dajejo, tudi če me kdaj res razjezijo in res zjam na njih, ko prijem domov, pozabim vse. Ne pridem pač pod nobenim stresom nikoli. Vedno sem k večjemu boljši volje. Tako da res, Tince moje so zakon. Ma super je. Smo pozitivne, kaj še enkrat se pa skrivamo, zjamo, Kristina ima prav, ka nam teži, ker jaz jo ne poslušamo, mi smo po svojih glavah, drugače gremo pa nastopati tam, pa smo bolj resne, no, tako da se kar izpokažemo, da znamo, da smo nekaj sposobne, pa tudi, če smo že v zrelih lepih letih, se reče temu, no. Drugače vsi smo, kar skupina pozitivna, no, da res imamo pa puhno obljak, za vsak nastop imamo druge obljake, tako da imamo že puhno maro samo obljak od Tinc, plesne skupine in... Zaenkrat se razumemo s puncami, v glavnem nas je kar ostalo še od prve skupine, ne, od leta 2006, nekaj je pa tudi novih.
Vse pravim, bili smo prav posod, po domovih upokojencev, po raznih teh krajevnih praznikih, pa na Kravji bal, tam je bilo pred 10.000 glavo množico smo plesale, najbolj pa smo se tako, smo rekli, kaj zdaj tam nekih gledališčih hočejo imeti, ne vem, garderobo, pa stranišče zraven. Mi smo imeli garderobo v hlevu, pri Kravah, da se nam je zdelo zelo zanimivo. Plešem od vsega začetka med stincami. Zelo sem vesela, da mi je Jožica povabila zraven. In mislim, da sem vedno bolj poskočna. Tudi drugi me ocenjujejo, da se mi pozna moj ples in da pravzaprav skrivam leta. Drugače pa mislim, da nam ljudje kar včasih malo zavidajo tole naše veselje, naše to in jih vabimo zraven in upajmo, da bo skupina vedno večja. Pred leti je bilo pustovanje zelo močno v deskle, potem je nekaj zamrlo in potem smo prav iz te plesne skupine in iz medgeneracijskega centra pri Tinci se zbrale ženske in smo najprej šle same po kraju in po občini. Potem pa so se nam pridružili tudi muzikantje naslednje leto. In tako da zdaj vsako leto se udeležimo tudi pustnega sprevoda. Na pustni torek pa gremo še v vrtec za plesati z otroci, pa malo po kraju. Potem gremo tudi na občino malo pojeziti župane ali pa županjo, tiskaj je gor. Tako da imamo se kar lepo. V letošnjem letu Tince obeležujemo 15. obletnico delovanja in upam, da nam koronaepidemija ne bo ponovno zagodla in da bomo dostojno obeležili to pomembno obletnico. Ob tej priliki vabim vse plesa željne, da se nam pridružijo in zaplešijo z nami.